Lepo pozdravljeni. Mestna občina Slovenj Gradec se je po 12 letih ponovno odločila sodelovati na tekmovanju, ki ga že od leta 1975 organizira Združenje Entente Florale Evrope. Torej, Slovenj Gradec je na tem tekmovanju že sodeloval leta 2003 in takrat dosegel srebrno plaketo. Kakšna pa so letošnja pričakovanja in kaj so sodniki pravzaprav sploh ocenjevali pa županom mestne občine Slovenj Gradec? To komisijo sestavljajo strokovnjaki na področju planiranja mest, urejanja, hortikulture, glavnem krajinski arhitekti, planerji, in so prišli iz različnih držav, Nemčija, Belgija, Nizozemska, Irska, Anglija še tokrat manjko, Avstrijec in mislim, da je bil še Italijan iz mesta Como, skratka dvečlanska komisija. Ti ljudje so kar strokovni, že veliko let delajo v tem ocenjevanju mest, sami delajo pravzaprav to volontersko, njihova osnovna okupacija ali služba je pravzaprav drugačna, ali so zaposleni pri mestnih oblasteh kot krajinski arhitekti, kot mestni menedžerji, tako je naprimer avstrijski član svetovalec župana za Dunaj, za mesto Dunaj. Irski član, ki je bil tukaj, ima podjetje za urejanje okolja iz Nemčije, tak je bil tudi vodja komisije, dr. Kirsten, pa je tudi po poklicu krajinski arhitekt in urbanist in se ukvarja torej s tem, da pri mestih svetuje pri urejanju okolja. Morda od njih, čisto tako mimo tega ocenevanja, dobili kakšno idejo še za dodatno izpopolnitev mesta? Ja, gotovo. Sej, to je tudi, bi rekel, skoraj glavni namen tega, da smo se vključili v to tekmovanje, ker pri tem se nekaj naučimo. Vedeli smo, kakšni so pogoji, na kaj treba biti pozoren pri tem, ko se pač mesto pokaže komisiji, ampak vseeno se potem v pogovoru da še marsikaj koristnega izvedeti. Vsi ti ljudje so torej na svojem področju dobro strokovno podkovani, imajo veliko izkušenj in široko znanje o tem, tako v pogovoru so nam dali nekaj koristnih napotkov. Eden teh je recimo, da je potrebno več pozornosti nameniti vzgoji drevja, uves kataster, tega sicer že delamo, odprej že, da je potrebno ustrezno spremeniti javno razsvetljavo, tam, kjer še nismo, to je pač ustrezno direktivi o svetlovnem onesnaževanju, da so naši vstopi v mestno jedro premalo atraktivni, govorimo o krožiščih, dveh, eno pri Hoferju, drugo pri nami. Torej, te točke ne bojo take, da bojo ljudi, naključne voznike, ki prehajajo mesto, da jih bojo usmerili v samo mestno jedro. In seveda te stvari nekako že tudi sami poznamo, samo še dodatno podkrepili naše ugotovitve. Drugih večjih pripomb pravzaprav ni bilo na ureditev, morda nekaj manjših opazk, zato pričakujem, da bo ocena dobra, da bomo zbrali več kot 85 točk, kar pomeni zlato priznanje. Slovenj Gradec je enkrat že tekmoval v tem okviru in je dobil srebrno priznanje. Od takrat pa se pravzaprav veliko stvari izboljšalo na bolje. To so sami povedali in zato smo nekako optimisti, čeprav je malo zlatih medalj v tem tekmovanju. Lansko leto je tekmovalo mesto Slovenske Konjice in oni so bili tudi že, mislim, da tretjič v tem tekmovanju in zdaj so dobili končno zlato. Kaj pa so si pravzaprav ogledali oziroma morda na začetku, kdo izbere lokacijo? To vi izberete lokacijo ali komisija čist slučajno izbere lokacije? Po njihovih navodilih je treba vključiti javne prostore, šole, vrtce, mestno pokopališče, športne objekte. Vse to je nekako opredeljeno. Mi potem na podlagi tega sestavimo traso. Ni pa seveda določeno, da se komisija ne bi odločila pa šla izven trase. Treba je izpeljati ogled tako, da je čas zapolnjen, da si nek član komisije ne more privoščiti iz leta po svoje in da so zanimive razlage, da je pri tem ogledu vključeno tudi čim več civilne sfere, torej društev, posameznikov in to prinese največ točk k temu, da
vidijo, da mesto ni samo za, da ni mrtvo, ampak da v pri kreiranju, oblikovanju mesta sodelujejo društva in posamezniki. Lahko bi malo cinično rekla, da ste jih malo pretentali, a je morda kdo zavil na ta nesrečni prostor Belvi? Ja, vse to pa razumejo. V vseh mestih imamo stare porušene stavbe, ki so v zasebni lasti in so propadajoče. To lahko vidite čisto v vsakem mestu v razvitih deželah in to ni črna točka. Črna točka bi bila, če bi bile javne porušine zanemarjene, če bi bilo mesto nečisto, da ti objekti, ki so propadajoči, ogrožajo okolico, da niso ograjeni, zaščiteni, to ja. Ampak samo to, da nek zasebnik pač ne ravna gospodarno z svojo lastnino, pa seveda ne moremo vplivati mi kot lokalna skupnost in to razumejo. Torej, tudi ni bilo veliko teh, torej nismo se posluževali tega, da bi delali kulise pod Jonkim Nove vasi, ne, kar se marsikdaj zgodi. Pripovedovali so nam, da so bili v mestih, kjer so pohvalili, na primer, ekološke otoke, pa so rekli prebivalci, jaz je to samo za en teden, potem pa so odmaknili in tega to ni bilo. In nekak je to zdaj že tak standard, ki ga pričakujejo, da je mesto čisto, s tem se ne moremo posebej hvaliti. Torej, da ste se želeli nekaj novega naučiti, ste že povedali, torej, ne nazadnje vzrok, da ste se odločili za to tekmovanje, morda še kakšen vzgib, da ste šli v to tekmovanje. Kaj pravzaprav recimo neko zlato priznanje pravzaprav sploh pomeni? Tudi med zgibi lahko rečem, da so bili tudi naslednji, da smo hoteli prebivalce spodbuditi k urejanju okolice. V glavnem tako in tako so hiše urejene, okolice, vrtovi, zasebnik, hiš so lepo urejeni, seveda pa izven tega pa malo kdo poseže. Ne? To, kar je moje, uredim, kar je na drugo stran, me ne briga. Tudi naše javno komunalno podjetje, ki je zadolženo za javne površine, se včasih ne zaveda tega, da morajo imeti tudi lastno iniciativo, ampak tokrat so se dobro izkazali in jim je treba izreči pohvalo, da se torej služba, ki ureja zelenice, javne površine, vedno, vedno boljše odziva in sami vidijo, zdaj, kaj treba narediti, ni treba vedno usmerjati. Mestna občina Slovenj Gradec zbira ponudbe za najem partizanskega doma pod Malo Kopo, ker je upravljalec Potur izgubil najemnika, ki je preupravljal gostinske storitve. Nastal je mali problem, pove župan Andrej Čas, katerega lahko rešimo na tri načine. Najprej, da iščemo novega najemnika. Če ne najdemo ustreznega najemnika, razpišemo koncesijo, dolgoročno koncesijo za upravljanje tega doma. In tretjič, če tudi to ne bo uspešno, gremo v prodajo. Meni se zdi, da bi bila najboljša rešitev dolgoročna koncesija. Prodaja je tista, kar pride poštev na zadnje in se mi ne zdi dobra, ker ko enkrat prodaš lastnino, je na tem prostoru lahko potem tu zaprt prostor, ni več javni prostor in tudi nimamo dobenega vpliva na to, kaj bo lastnik s tem prostorom počel. Primeri so znani iz mesta. Zato bi seveda raje našo rešitev v okviru koncesije, ker pa lahko z pogodbo določimo vsebine, ki se upravljajo, natančno opredelimo razmerja med koncesionarjem in koncedentom in v primeru, če pride do odstopanj, lahko razdrejemo pogodbo oziroma vzamemo koncesijo nazaj. Če pa bo uspešen razpis za najem in če bo najemnik pravi, ki bo dobro upravljal dom in tudi investiral v neka vzdrževalna dela, potem pa mislim, da smo tudi dosegli cilj. Zdaj moramo počakati, da se izteče rok za oddajo ponudb za najem. Menim, da so pogoji najema kar malo težki, torej najemnina 800 evrov v zimski sezoni in 400 evrov v letni sezoni ni tako majhna. Potrebno bo kar doseči nek dober promet, da se to pokrije. Stroški so veliki, predvsem zaradi slabe izolacije toplotne in so veliki stroški ogrevanja po zimi. Če pride slaba sezona in če pride do najslabšega, da kaštivnik ne bo obrtoval,
potem seveda po zimi ni prometa. Zato bi morali morda razmisliti o tem, če tem roku ne bo ponud, da še izboljšamo pogoje najema. Ker cilj je, da objekt ne propada z minimalnimi stroški najema in če se potem najemnik vsaj zaveže vzdrževati objekt in s tem poslovati, bi za nas pomenilo, da smo s tem gospodarno, torej da ravnamo z objektom gospodarno in da se objekt lahko pač v funkciji naprej, da se odvija gostinska dejavnost. Kakšne prihodke pa je ustvarila torej ta dom? Je ustvaril ta dom približno recimo po nekih zadnjih podatkih? Spotor je imel različne sezone, enkrat so se mu stroški pokrili, drugič je imel zgubo, okrog 20 tisoč je tistih stroškov, ki so fiksni, doletijo ne glede na obisk, torej fiksni nevariabilni stroški gre za gorivo, za ogrevanje, okrog 12 tisoč gre za najemnine, ki jih je Spotor plačeval občini, in stroške elektrike komunale. Tako da bo brško neverjetno težko ostati pri tem prvem koraku, če sem vas pravilno razumela? Ja, tudi jaz mislim, da ne bo pretiranega odziva za najem in bo treba pogoje torej znižati. Kako pa so se recimo svetniki odzvali na te vaše tri predloge oziroma na nastalo situacijo, glede na to, da je zdaj ta dom prazen? Ta vrstni red rešitev je bil večinsko podprt, mislim, da kar z visokim številom glasov za. Najbolj so se pač svetniki opredeljevali proti prodavi, ker se jim zdi, da se mora ostati ta lokacija, ta parcela in ta dom v lasti občine in se tu odvijati ta dejavnost, torej mladinski počitniški dom. Seveda pa včasih morda informacija še premalo, pride do nerazumevanja, da lastnina ni vedno neka prednost, ampak je lahko tudi breme. Občina pač ni gospodarska družba, ki bi se ukvarjala z turizmom, z gostinstvom, ampak njene funkcije so pravzaprav drugačne. S premoženjem, ki ga ima z lastnino, pa mora gospodarno upravljati. In če je bolj gospodarno najti koncesionarja ali pa v zadnji fazi tudi prodati, potem je treba to tudi storiti. Omenili ste torej planinski počitniški dom, mora biti ravno ta dejavnost torej v tem domu? Ne, jaz mislim, da dejavnost je lahko širša, namenjena je lahko planincem, rekreativcem, športnikom, prihodnim gostom. Najbolj seveda smo se zdaj naslanjali na mladinski turizem, se pravi na šolo v naravi. Šole pa se seveda vedno manj odločajo za ta dom, ker ni mogel nuditi takšnega standarda, kot na primer drugi ponudniki, kot na primer Ribnica, ki ima dobro urejene apartmajske hiše in so za enako ceno šolam ponujali počitniške aranžmaje. Zadnji dan v mesecu juniju je vaška skupnost Pame Četroblje obeležila svoj praznik in sicer s prekatero aktivnostjo in prireditvijo. Od strelskega tekmovanja, šahovskega turnirja v odbojki, muharjena, kleklanja, kvačkanja in še bi lahko naštevala. No, Andrej Breznik, predsednik vaške skupnosti Pame Četroblje, je bil nad obiskom navdušen in hkrati podaril pomen tovrstnih druženj. Minilo je leto dni, ko smo praznovali prejšnji praznik, in med tem časom smo doživeli marsikatero veselo, lepo, pa tudi žalostno, manj lepo stvar. Med drugim so se zgodile lokalne volitve, tako da smo se tudi mi, člani vaške skupnosti, malce premešali. Na mesto predsednika Milana Širnika, članov Danija Breznika in Štefana Gotovnika so sedaj novi člani Franjo Paradiš, Martin Brezovnik in Branko Bičečnik. Ker je stanje v državi precej težko, posebej za manjše lokalne skupnosti. Za manjše lokalne skupnosti je vedno premalo denarja, želja pa veliko. Imamo precej težko nalogo, da bi vse potrebe v vaški skupnosti uredili tako, da bi bili vsi zadovoljni. Pa vendar lahko rečem, da smo to leto, ki je preteklo, zaključili kar uspešno. Uredili smo nekaj protipraščnih zaščit v dolžini okrog 600 metrov, zgradili 6 škarp zaradi plazov in prav tako namestili veliko varnostnih ograj. Obnovila se je glavna cesta, se je cesta od glavne ceste proti naselju
proti mesariji Cehner v dolžini 400 metrov. Na pokopališču se je namestila zaščitna ograja. Ker se letošnje investicije še niso dobro začele, vam lahko sporočim, da bomo letos najprej obnovili 3 ulice v naselju, tako da bodo potem zgledale lepše in da bo tudi vožnja v naselju udobnejša. Želimo si napraviti tudi kakšen odsek ceste do naših krajanov, kjer še ni asfaltne ceste. Verjetno pa vse krajane zanima, kako je z novim mostom čez reko Mislinjo. Veliko ljudi ga že težko pričakuje. Saj po mostu ni, se vidi, kako je bil pomemben za nas krajane, pa tudi druge sprehajalce naše občine. Lahko vam povem, da je pa sedaj res že zelo blizu. Dokumentacija, katera je potrebna, se pripravlja in če bo vse tako, kot je dogovorjeno, bi lahko most stal do jeseni, nekje do konca oktobra, lahko tudi prej. Zato smo se člani vaške skupnosti precej trudili in pohvalim lahko tudi odločno potezo direktorce mestne občine Slovenj Gradec, gospe Vesne Kozlar, da akcija stekla in gre sedaj za res.
Z novico se selimo na aerodrom Slovengradec, kjer je potekala Bogračijada Koroškega radija, s katero so, vse sodeč po besedah urednice Irene Fasfalt, zanimirali celotno Koroško. Sledi torej pogovor z urednico in seveda kasneje tudi utrinki, kako so te ta dobri Bograči nastajali. Seveda v teh težkih časih je treba seveda ljudem dati tudi malo kruha in igr, ne, kot temu rečemo. Zato smo se sodelavci na Koroškem radiju odločili, ker smo seveda velik radio, ne, sposobni marsikakšne organizacije, da bomo pripravili eno res tako promocijsko prireditev, zanimirali pravzaprav so Koroško, pa še morda koga drugega. Ne. Bograč je kot nalaž za to, ne, takšna jed na žlico, ki je znana in priljubljena pri vseh ljudeh, dejansko tudi je znanje na tem področju veliko in tako smo vedeli tudi vnaprej, da bomo lahko organizirali več ekipa. Ne. Odločili smo se nekako skupaj s podjetjem Vabo, ker pravzaprav to preditev delamo skupaj z njimi promocijsko, da bomo pripravili 15 kotlov, 15 ekip in s temi 15 ekipami poskušali skuhati toliko bograča, da bi lahko nahranili čim več ljudi, ob tem pa seveda pripravili tudi zabavno promocijski program, kot smo ga mi sposobni pripraviti in zelo veselje nam je, da lahko rečemo, da so bili odzivi fenomenalni. Skupaj smo zbrali 15 ekip, lahko rečem, od poslancev, županov, reševalcev, športnikov, policistov, potem članov turističnih društev, Kimpek teater, pa seveda tudi gostje. Prvič smo imeli goste iz hrvaškega Samobora, bili so z nami Moto Fileki, ki so prav tako kuhali bograč, no in tudi društvo Prekmurcev na Koroškem. Ne. Tam je najbolj avtohtoni bograč nastal v tem kotlu. Zdaj si lahko zračunate, če je en kotel 20 litrov, koliko bograča je dejansko bilo. Mi smo pa zelo veseli, lahko povdarim, da smo uspeli na Slovenjgraško letališče privabiti 2000 obiskovalcev. Vreme nam je služilo, bilo je toplo, vroče. Dišalo je, kadilo se je, skratka, vsi tisti, ki niso bili z nami, lahko rečem, da vam je žal, kajti bograči so bili odlični. Naj povem še, kdo so bili najboljši. Najboljše je ocenjevala strokovna žirija iz zelo takšnih kuharskih logov, ne? Tako da so po svojem scenariju in po svojih kriterijih odločili, da je bil najboljši bograč Kimperk teatra, drugi najboljši bograč je bil reševalcev Koroškega reševalnega centra Ravne in pa seveda najboljšega tretjega pa je skuhal Andrej Čas, župan mestne občine Slovenjgradec in rekli smo, dokler župan zna tako dober bograč skuhati, potem se občanom ni bati, da ne bi dobro šlo tej mestni občini še naprej. Kaj pa Koroški radio? Tudi Koroški radio je kuhal svoj bograč. Ali ste imeli kakšno posebno začimbo, kakšen poseben recept? Ja, radici, tudi z menoj na čelu, ne, smo vse skozi razmišljali, kaj bi naredili, da bi vendarle presenetili. Ne? Po okusu, seveda se tudi kot organizator ne smemo slabo izkazati. A ne? In smo povabili v našo ekipo Rajka Dulerja iz Libelič, on je državni prvak v kuhanju bograča in uspelo nam je, moram reči, čeprav se to ni objavilo, skuhati tako slasten bograč, da je ta naša žirija dejansko ugotovila, da smo dobili največ točk, ampak žirija se je tudi odločila, da bograč z največjim številom točk in bograč z najnižjim številom točk iz konkurence izuzamemo in potem to poprečno oceno, kot sem jo že prej povedala, kdo so bili najboljši, kuhari bograča, katere ekipe, se pa seveda lahko pohvalimo in v tem imenu bi se tudi zahvalila v imenu naše ekipe našemu strokovnemu sodelavcu Rajku Dulerju iz Libelič.
Sledi le še napoved dogodkov, seveda za Koroško. Petek, 17. julij. Ob 10. bo v muzeju Radlje ob Dravi potekala poletna muzejska delavnica za otroke. Ob 18. se boste lahko v NKC-ju Radlje ob Dravi preizkusili v pripravi sladoleda. Ob 19. se bo v kinu Slovengradec predvajala komedija Vroči Mike XXL. Ob 21. pa akcijska domišljijska postolovščina Ant-Man. Pa smo že pri soboti, 18. julij. Ob 19. se v kinu Slovengradec predvaja komedija Vroči Mike XXL. Ob 21. vas vabim na koncert dveh talentiranih DJ-jev s Koroške, to sta DJ Ricardo in DJ Clemens. No, koncert, lahko povem, bo potekal v Mladinskem kulturnem centru Radlje ob Dravi. Nedelja, 19. julij, ob 9:30 bo v cerkvi Svete Marijete na Muti potekal blagoslov obnovitveni del. Ob 11:30 pa se v kinu Slovengradec prične filmska matineja za najmlajše, takrat si lahko otroci ogledate komedijo Kapitan Sablezobi in zaklad Lame Rame. Ob 19. uri, prav tako v nedeljo 19. julija, vas Mladinski kulturni center Radlje ob Dravi vabi na filmski večer. Ob 20. pa si v slovengraškem kinu lahko ogledate večkrat nagrajeni ruski film Poštarjeve bele noči. Pred nami je torej vroč vikend, kot kaže, tudi temperature ne bodo zaostajale, tako da vam doslednjič voščim le še srečno.